Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Dialog. Nocoj bomo govorili o resorju, ki predstavlja temelj slovenske državnosti, vojski. A slovenska vojska je bila premnogo let odrinjena na obrobjo. Vanjo se ni vlagalo, kadri pa so začeli kopneti. Vojsko imamo zadnja leta le na papirju, saj je po ocenah vrhovnega poveljnika nesposobna braniti našo državo v primeru vojne. Ali bo kamen, ki so ga zidari zavrgli, postal vogelni kamen, bomo danes vprašali ministra za obrambo Mateja Tonina. Gospod Tonin, dobrodošli. Dobar večer. Gospod minister, začniva z grobo oceno stanja v slovenski vojski. Zastarela oprema, stare vojašnice iz časa JLA, kadrovska suša, minimalno financiranje strani države. V kakšno realnost ste zakorakali, ko ste marca prevzeli resor obrambe? Izjemno težko. Sam sem bil kot poslanec dolgo leta član odbora za obrambo, tako da sem precej podrobno poznal situacijo na obrambnem resorju. Zavedal sem se vseh težav in problemov in ena zadnje tisto ključno, da je bil to resor, na katerem se desetletje varčevalo, ki je na nek način stagniral, ki je bil brez neke volje. In zavedal sem se, da me čaka ogromno dela, da bo potrebno veliko energije, da iz tega krča stvari premikamo naprej. Tako kot sem dejal na samemu hearingu v parlamentu, sem se počutil kot neke vrste gasilec, ki prihaja gasiti požar, preden nam ta hiša dokončno ne zgori. No, kljub sem oviram, se je vojska med epidemijo izkazala, se pravi, v le nekaj dneh ste prestavili mobilno vojaško bolnišnico iz enega konca države v glavno mesto. Vojaki so pomagali pri prevozu opreme. Vojaško letalo je dobavljalo zaloge, zaščitne opreme. Ste takrat videli, da imate v bistvu pod sabo zagrete može in ženske, ki so bili po krivico vsa ta leta zanemarjeni? Vsekakor. Torej, prej smo naštevali vse, kakšne so bile težave in s čem vse se je ta sistem soočal, ampak kljub vsemu se mi zdi eno ključno. Na koncu ni vse v plačah, na koncu ni vse tudi v opremi, ampak je veliko v morali, v neki pripravljenosti, v neki energičnosti, po domače povedano, v neki zagnanosti. In če se je o tem resorju desetletja govorilo, kako je vse slabo, kako je vse zanič, kako so negativne ocene in kako so plače slabe in podobne stvari, kdo bo potem prišel v take vrste? Logično, da nihče. Zato je prva in ključna stvar, da začnemo obračati to retoriko, to podobo slovenske vojske, da izpostavljamo ne samo negativnih, ampak tudi pozitivnih zgodb, ki jih je v tej vojski ogromno. Predvsem pa, da začnemo tudi več vlagati. In ja, na začetku tega mojega mandata je epidemija udarila na polno. In jaz sem ponosen in vesel, da je vojska bila v tistem težkem času sposobna organizirati, torej prestaviti premično bolnišnico Role 2 iz Maribora v Ljubljano, jo pripraviti za potencialne potrebe težko obolelih. Hkrati pa je bil to tudi čas, ko smo izvajali vajo preskok in na nek način najbolj jasno, najbolj jedrnato odgovorili vsem kritikom. Nekateri so vojsko potiskali v kot, kako je nesposobna, kako se ne zna soočati z izzivi in organizirati vojaško vajo, na kateri je širom Slovenije sodelovalo 2500 pripadnic in pripadnikov in poleg tega je šla ta vaja iz vojaških vadišč na klasične terene slovenskih občin in ob vsem tem, da so dobro opravili svoje delo, so bili še zelo prijazno sprejeti v lokalnem okolju in to je dalo vojski in pa tudi samim vojakom, s katerimi sem se pogovarjal, veliko samozavest. Da so oni na svojih lastnih ušesih slišali in na svojih lastnih očeh videli, da jih narod spodbuja, da se jih želi in da so pozitivno sprejeti. To se mi zdi, da je bilo v času te korona krize največji doprenos k temu, da so se začele zgodbe v vojski obračati na pozitivno. Torej, če vas prav razumem, pred kakšnim tednom dvema je bil tukaj minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Janez Cigler Kralj tudi iz vaše kvote, se pravi iz kvote vaše stranke, je dejal, da njegov
namen je tudi spremeniti javno percepcijo o družini. Se pravi, ali je tudi vaš namen nekako spremeniti javno percepcijo o slovenski vojski kot o nekem zastarelem mastodontu, ki ni potreben? Absolutno. Želim spremeniti miselnost, želim spremeniti nepremiselnost znotraj vojske in potem tudi v državi. Jaz se zavedam, ne, da je najboljši promotor slovenske vojske zadovoljen vojak. Da če bomo imeli zadovoljenega vojaka, potem bo ta dober glas o vojski širil tudi naprej. Med ljudmi pa jaz mislim, da vlagamo napore in da skupnimi močmi tudi s pomočjo medijev, ki širite dobre zgodbe, ustvarjamo neko drugačno sliko o vojski, da to je naša lastna vojska. Nekateri danes v parlamentu v opoziciji se še vedno obnašajo, kot da je to še tista stara jugoslovanska armada, da je to neka tuja vojska, ne, to je vojska naših fantov in deklet, naših sosedov, znancov, prijateljev, bratov in sester, to je slovenska vojska in do nje se je potrebno tudi tako obnašati. To so fantje in dekleta, ki v ospredje postavljajo domovino in so v kritičnih trenutkih zanjo pripravljeni žrtvovati tudi svoje življenje. To je največ, kar lahko narediš. In ta vojska se ne pripravlja zgolj na vojno, kot nekateri želijo povedati, češ, kje pa je Slovenija danes ogrožena, zakaj pa sploh mi to potrebujemo. Ne, ta vojska izrazito deluje dvonamensko, praktično jo imate ob vseh večjih naravnih nesrečah, izrazito dela tudi v sistemu zaščite in reševanja. Poglejte vojaške helikopterje, je skoraj ni stvari, za katero vojaški helikopterji ne bi leteli in še bi lahko našteval. Skratka, vojska je državotvorni element te države. Če je Slovenija resna država, potem mora tudi resno vlagati v svojo vojsko. Odlična istočnica za naprej, ne, ker eden najbolj kočljivih orehov bo ravno zakon o financiranju investicij v slovenski vojski. Sami pravite, vsaj tako ste dejali tudi pri predstavitvi zakona v parlamentu, tudi na tiskovnih konferencah, najprej vojak, nato infrastruktura in nato zavezništvo. Se pravi, te tri temelje ste nekako postavili. Opozicija, zdaj predvsem stranka Levica, no, pa trdijo, da, če pozamem, financirate ameriški imperializem, domala ne mednarodni globalni terorizem za ameriške interese. Ej, kako vi dojemate ta investicijski paket, teh 760 milijonov, in kako odgovarjate na to vrstne očitke stranke, ki vas je, mislim, da celo v enem poslanskem vprašanju ne obtožila, ampak vprašala, če se pripravljate na državljansko vojno. Mislim, da je s tem vprašanjem povedala vse, da se je samo razkrila. Levica pač v parlamentu služi in je namenjena temu, da konstantno lansira neke provokacije, s katerimi ne bi se potem vsi ukvarjali. Jaz se s temi stvarmi ne želim ukvarjati. Zdaj pa na bistvo. Ne? Tukaj sta dve pomembni vprašanji. Zakaj je to potrebno in ali si Slovenija to lahko privošči. Najprej, zakaj je to potrebno? Obrambni resor je bil resor, ki je od zadnje krize leta 2008 plačal največjo ceno. Nobenemu resorju v tej državi se niso praktično sredstva razpolovila. Mi niti danes nismo na tistem nivoju, kot smo bili 10 let nazaj, leta 2010. Torej, ta resor je po tej zadnji krizi ekonomski, finančni plačal silovito ceno. Zato sem rekel, da je bilo to desetletje neke stagnacije, nekega plavanja, ker ni se točno vedelo, kako in kaj. In zdaj smo prišli do točke. Nekdani načelnik generalštaba slovenske vojske, general Geder, je dejal, če se bodo te trendi nadaljevali, slovenske vojske kmalo več ne bo. Govorimo o kadrovskih, govorimo o investicijskih trendih, in zato smo zdaj prišli do te točke, da je potrebno ukrepati ali pa enostavno razpustiti vojsko, ker je nespodobno, da bi vojska gnila pri živem telesu. In o kadrih bova kasneje lahko še kjero rekla o tem, kaj delamo, da bi zagotovili večji kadrovski priliv, ampak glede investicij pa naslednje. Ne? Če bi jaz želel urediti vse tiste stvari, za katere so bili sprejeti strateško-planski dokumenti v državnem zboru, o čemer so pisale leve vlade, je general štab slovenske vojske naračunal, da bi potrebovali 3 milijarde evrov.
Tega denarja žal v teh okoliščinah ni. Zato smo stvari maksimalno racionalizirali na tisto raven, da omogoča preživetje slovenske vojske. In to je 780 milijonov evrov v naslednjih šestih letih. V primerjavi s prejšnjimi finančnimi izračuni in načrti je to dodatnih 50 milijonov evrov vsako leto. Se pravi, v šestih letnih dodatnih 300 milijonov evrov. To je pa tisto, kar si Slovenija v danih okoliščinah lahko privošči. Zakaj si lahko privošči? To je pa drugo vprašanje, ki sem ga prevodoma postavil. Ne? Zakaj je potrebno? Zato, da slovenska vojska preživi. Če se to lahko privoščimo, morda se bo zdelo smešno, ampak prav ta COVID kriza je na ravni Evropske unije odprla nekaj novih finančnih mehanizmov. Praktično država ima zdaj na razpolago v prihodnih letih 10 in še nekaj milijard nove finančne perspektive in stvari, ki prihajajo v raznih evropskih reševanih finančnih mehanizmih in še počrpati velik del obstoječe finančne perspektive, čez palec bi lahko rekla, da imamo v prihodnih letih na razpolago 12 milijard evrov in ta denar bo šel prvenstveno za zdravstvo, da bodo ljudje sploh prišli za zdravnika, za socialno varstvo, ne, tudi za domove, za starejše in podobne stvari, za infrastrukturo po občinah in še kje. In vse to nam pa ustvarja manevrski prostor znotraj našega državnega proračuna. In to bo pomenilo, da pa seveda bomo lahko iz državnega proračuna investirali tudi v varnost državljank in državljanov in zagotovili ta nujno potrebna sredstva. Zakaj bomo porabili ta sredstva, se mi zdi pomembno tudi pojasniti. Šli bomo od spodaj na vzgor, najprej vojak, človek, njega bomo ustrezno opremili, nam se ne sme več dogajati, da bodo vojaki hodili okrog strgani z razpadajočimi čevlji in podobno. Skratka, želimo najprej ustrezno opremiti vojake, kot je sodoben vojak danes opremljen. Druga zadeva, vojašnice, torej infrastruktura na naših domačih tleh. Ta je taka, da ko jih obiskujem danes, da ne vem, ali bi jokal, ali bi se smejal. Večina teh vojašnic je bila narejena v 60-ih in 70-ih letih in naredila jih je neka druga armada. Veliko se ni vlagalo v vzdrževanje, marsikje in danes imate okna, ker vam napolno noter piha, ker vam streha pušča in podobne stvari. Niti ni smiselno, da jih obnavljamo, razmišljamo, da bi jih enostavno podrli in na teh novih temeljih zgradili popolnoma nove vojašnice. Potem pa prideva do opreme. Dva helikopterja, ki bo ta namenjena za vojaške naloge, zaradi tega, da bomo lahko te bele 412, ki so delovni konji naše vojske in zelo učinkoviti, racionalni helikopteri, da jih bomo lahko še bolj intenzivno namenjali za gorsko reševanje, tudi za helikoptersko nujno medicinsko pomoč, jih še bolj specifično opremili. Zato je treba na drugi strani zagotoviti vojaške helikopterje vojske, da bo lahko upravljala svoje poslanstvo. Potem pridemo do transportnega letala. Ta COVID kriza je bila tudi potem posebna, da je udarila celoten svet, da je to popolnoma drugače kot v primeru nekega potresa, poplave, požara, ker lahko z drugega dela Evrope ali pa z drugega dela sveta zaproši za pomoč neke zaveznike, da ti pomagajo. Ta kriza je obelodlanila vse pomanjkljivosti in da se v takih težkih trenutkih lahko zaneseš predvsem sam nase. In neko tako transportno letalo bi nam v danih okoliščinah rešilo mnogo kaj. Ne nazadnje, naše trenutno transportno letalo, Turbolet, je letnik 88, v operativni uporabi že vse od srede 90-ih. Nekdanji minister za obrambo, gospod Janez Janša, ga je pripeljal iz Češke in od takrat naprej je v uporabi. Mislim, da je na nek način več kot odlično izpolnilo svoje poslanstvo, tudi v tej zadnji COVID krizi naredilo preko 20 nekih takih humanitarnih letov, reševalo ljudi, torej pripeljalo tehniko, zaščitno opremo. Praktično je v času krize letalo gor in dol ves čas. Problem tega letala je pa, da je mehno in da lahko pelje zgolj 750 kg. In zdaj prideva še na bistveno, najbolj problematično stvar, ki jo opozicija zlasti levica najbolj pogosto izpostavlja, so pa ta oklepna vozila. Prvič, oni govorijo o tankih, ne, to niso tanki, mi ne kupujemo težkih tankov, ampak kupujemo oklepna vozila,
da imajo naši vojaki ustrezno zaščito, kamorkoli po svetu jih pošljamo. Zdaj bo ta najbrž vprašali, zakaj pa jih pošiljamo. Zaradi tega, ker imamo v zakonu obrambi napisano, da je prvenstveno naloga vojske obramba domovine, v drugi točki pa že piše zagotavljanje miru in varnosti tudi po svetu. In ko mi sprejemamo neko odločitev, da pošljamo vojake, naprimer ali na Kosovo, ali v Mali in tako naprej, to so predvsem regije, ki so pomembne tudi za Slovenijo, ker je nek mir in varnost strateško pomembna tudi za Slovenijo. In ko pošljamo njaša ta vojake tja, je nujno, da jim zagotovimo ustrezno varnost. Premalo krat se poudarja, da hvala Bogu je Slovenija ena redkih držav, ki na misijah še ni imela smrtnih žrtov. Tudi zato ne, ker so imeli naši vojaki ustrezno tehniko. Če ne bi imeli tega Humvija slavnega, pod katerim je eksplodirala mina, bi imeli mi najverjetneje 4 mrtve v Afganistanu. V Libanonu so zažigali in streljali na naše avtomobile. Skratka, mi smo dolžni kot država poskrbeti za varnost naših vojakov in zato potrebujemo ta oklepna vozila. In ta vozila jih ne kupujemo, ne, tako kot je morda napisano v nekih strateških planskih dokumentih, da bi jih potrebovali preko 130, ampak smo resnično pogledali, koliko je tisto najmanj, kar lahko še na nek način preživimo in to je številka okrog 50 in to je tista številka vozil, ki jih kupujemo. Dobro, zdaj ste pojasnili kar precej okrog tega problema. Ampak mogoče, če se vrnem na infrastrukturo in čisto na kratko vprašam, ne, zdi se mi, da v preteklosti je nekako vsaka stranka obdelovala svoj vrtiček ministrski, ne? Ja. In nikoli se ni razmišljalo o tem, kaj lahko prinaša sodelovanje med resori. Konec koncev, vi imate tudi infrastrukturnega ministra, ne? Gradnja novih vojašnic ima multiplikativne učinke na gradbeništvo. Torej, kako dopovedati ljudem, ki so proti investicijam v recimo slovensko vojsko, da se ne bo kupovalo, rekli ste tankov, ne pa mislim, da ste bili obtoženi, da kupujete haubice v parlamentu. Kako razložiti, da gradnja nove vojašnice prvič bo za vzdrževanje toliko manj stroškov, da bo prinesla neko normalno bivanje za vojake in da bo hkrati tudi imela nek učinek na gradbinca, ki bo to zadevo postavil. Se pravi, govorimo o tem, da teh 780 milijonov ni samo za haubice, kot bi rekla Levica, ampak gre za opremo slovenskega vojaka, gre za infrastrukturne rešitve, ki bodo pomagale tudi drugim sektorjem v državi in gre za izpolnjevanje naših zavez, ki jih pač moramo izpolniti, ker smo v tem zavezništvu, pa ker smo zaradi, v tem sistemu kolektivne varnosti. Pa ne zaradi NATO, ampak zaradi naših lastnih fantov. Zaradi tega, ker smo kot država dolžni poskrbeti, da če sprejmemo odločitev, da pošljemo naše vojake v Mali, da zagotavljajo varnost in mir, smo jim tam dolžni zagotoviti tudi varnost. To je poanta. Ne zaradi NATO, ampak zaradi naš samih. Zakaj pa pomembno, da so naši fanti v Maliju? Je zaradi tega, da je tam neko varno območje, ker če bo tam kaos, potem bo še več ljudi bežalo iz Afrike proti severu, skozi sredozemlje po balkanski poti in to se bo na konc koncev odzvalo tudi v večjem migrantskem prilivu v Sloveniji. Stvari so medsebojno povezane in zato je pomembno, da smo mi na nekih koncih sveta prisotni in tam prispevamo k varnosti. Mi imamo, ka pravijo nekateri v Levici, da pošiljamo mi neke horde, ne vem kam, še vse, ne? Ampak razumete, mi imamo 3/4, to je več kot 75% vojakov, ki so izven meja Republike Slovenije na območju Balkana, ker je v ključnem eksistencialnem interesu Slovenije, da je mir, da ni vojen. In tam naši vojaki varnost zagotavljajo. In tudi zato smo jim pa mi dolžni zagotoviti njihovo varnost, da to nalogo lahko učinkovito upravljajo. Zdaj pa na to, kar ste sami izpostavili, kaj bo od tega imela korist Slovenija oziroma slovensko gospodarstvo. Vete, v tem zakonu o investicijah je notri poseben člen, ki nam na ministrstvu nalaga, da enkrat na leto seznanjamo gros slovenske obrambne industrije z vsemi investicijami, ki jih bomo na podlagi tega zakona peljali. Mi si želimo, mi hočemo, da bi bil čim večji del tega denarja porabljen doma v Sloveniji, da bi čim več investicij izvajala slovenska podjetja, slovensko gospodarstvo. Žal pa se je
do obrambe v preteklih letih obnašalo tako mačehovsko, da je pomemben del naše obrambne industrije ali propadal ali pa se sploh ni razvil. Naprimer, v primerjavi z neko Srbijo ne, ali pa s kakšno drugo državo, kjer imajo mnogo bolj razvito obrambno industrijo kot mi, je v Sloveniji tukaj pomembno vprašanje, ne, zakaj se je to dogodilo. Jaz mislim zaradi tega, ker se je tako mačehovsko obnašalo, da nikoli nismo uspeli ustrezno razviti neko obrambno industrijo, ampak mi bomo maksimalno, kot je le mogoče, porabljali ta sredstva v Sloveniji. In kar ste dejali vojašnice, to je prototip neke take investicije, ki je v prvi vrsti na naših domačih tleh, se pravi za nas same, za našo lastno vojsko, za našo lastno obrambo. Hkrati so pa tukaj zelo usposobljena slovenska podjetja, gradbena, ki bodo to stvar lahko več kot odlično izvedla. No, zanimiva trditev, če se zadrživa še nekaj minut pri tej temi strani politične opozicije, je tudi, da je denar za orožje, čeprav so zdaj ravno, kar ste pojasnili, da ne gre samo za orožje, ne? Za nič drugega pa ga ni. Čeprav vemo, da je točno ta vlada recimo razdelila 4 milijarde evrov med ljudmi za čakanje na domu, za SP, za kreditojemalce in tako dalje, sedaj se obeta demografski sklad, obeta se urad za demografijo, gradnja domov za starejše in tako naprej, ampak kljub temu očitek, da imamo denar samo za orožje. Se pravi, vi ste minister, ki je spravil skozi 780 milijonov za orožje, ostalo pa stoji. No. To so floskule za ubijanje tega zakona ali pa za neke vrste političen boj proti temu zakonu. To je treba zelo jasno povedati. Ampak dejstvo je, da je ta vlada daleč najbolj socialna vlada v zgodovini Slovenije. Povejte mi, katera vlada v zgodovini je še med ljudi razdelila v času krize toliko denarja, kot ga je naša vlada. Jo ni. Jo ni. Ta vlada ravna zelo socialno. Tudi pogledajte vsi te protikorona paketi od 1 do 5. Vsi so namenjeni temu, da bi ljudje čim lažje prebrodili to krizo. Ne nazadnje, tudi moj kolega minister Janez Cigler Kralj je zdaj pokrenil neke stvari, ki so desetletja stale. Od tisti na levi strani, ki so jih polna usta o solidarnosti in o socialnosti v 10 letih enega doma za starejše niso zgradili. Zdaj Janez Cigler Kralj gradi te domove. In podobno bi še lahko našteval. Pomembno se mi pa zdi, da kot resna država si moramo priznati, da varnost pač stane. In da brez varnosti ne more funkcionirati ne zdravstvo, ne gospodarstvo, ne socialna ničesar. Varnost je temelj za vse. Spet bo kdo se tukaj obregnil to, ne, ja, kaj pa, kdo nas pa spet ogroža, ne, a sva si mi dva predstavljala januarja letošnjo leto, da bo danes oba dva v studiju v maskah, si nisva. A si je nekdo predstavljal še pred leti, da se bo zgodilo to, kar se je zgodilo na Krimu. In podobno lahko še naštevam naprej. Stvari so danes v današnjem svetu žal nepredvidljive in za varnost mora vsaka država poskrbeti sama. Če pa mi primerjalno zdaj gledamo, ne, ne na suho, ampak koliko slovenski državljan nameni za varnost ali za zdravje v primerjavi z drugimi, so pa številke zelo zgovorne. Recimo, za varnost slovenski državljan nameni v povprečju 200 evrov. Na drugi strani za zdravstvo preko 2000 evrov. Se pravi, je pomembna razlika. Za zdravstvo damo skoraj 10-krat več, kot pa damo za varnost. Ampak če zdaj mi da primerjava izdatke za varnost v primerjavi z nam primerljivimi državami. Naprimer, nek estonski prebivalec nameni 400 evrov, še enkrat več kot mi. V Latviji prav tako. Ne, ne pozabite, dajte, imate neutralno Švico, neutralno Avstrijo, kjer namenjajo za varnost in obrambo mnogo več sredstev, kot pa konkretno Slovenija. V Švici so nedavno ljudje na referendumu potrdili obrambne izdatke zgolj za njihovo vojaško letalstvo, za njihovo vojaško floto v 6-7-kratni vrednosti tega zakona, o katerem mi danes govorimo v Sloveniji. Samo za en segment, za en rod vojske. Morda samo na kratko, preden narediva kratek premor.
Varnost je v zadnjih letih, vse od leta 2015 naprej, kar velikrat povezana z vprašanjem, bom rekel, ilegalnih, morda tudi na nekaterih točkah legalnih migracij, pa vendarle, nek protokol se je zdaj vzpostavil, ne, se pravi po barvah, koliko vojakov bi se naslovilo na mejo, pa vendar, ali lahko vojska, bom rekel, kvalitetno pomaga policiji brez 37. člena o obrambi, ki zdaj opozicija bi rekla, da bo zdaj vojska se vozila po slovenskih ulicah in aretirala nasprotnike vlade, ne, po drugi strani pa vemo, da tudi ta pooblastila iz 37. člena zakona o obrambi praktično vojski ne dajejo policijskih pooblastil v tem smislu, da bi lahko procesirali in tako naprej, se pravi, te prišleke. Tukaj ostaja še vedno policija. Zakaj tak odpor, vi ste, oziroma minister za notranje zadeve, mislim, da je prepričeval poslanske skupine, zakaj tak odpor do tega, da vojska v nekem obmejnem pasu vseeno skuša pomagati policiji, zaščititi slovensko mejo? Zakaj tak strah? Ker z vaše strani, recimo, je pa prišla informacija danes v tej oddaji, da so ljudje na vaji dobro sprejeli slovenske vojake. Absolutno. In posod na meji so vojaki dobro sprejeti. Mimo grede imate v Ilirski Bistrici župana SD-ja, ki dobesedno se zavzema za to, da je več vojakov prisotnih na meji. Ampak rekel bom tako, ne? Vse veste, pogledajte Pariz, poglejte, druge evropske prestolnice, vojaki so praktično vse posod prisotni. Poglejte, avstrijske vojaki intenzivno delujejo na meji in še bi lahko naštevala. Ker mene žalosti je, da so nekateri na levi to vprašanje do skrajnosti spolitizirali in vzeli za talce naše ljudi na južni meji. To je nekaj podobnega kot pri recimo reševanju tiste zgodbe v zvezi z odločbo ustavnega sodišča glede financiranja šol. Ker gre za 300 tisoč evrov, ker je nek majhen znesek za državo, ampak se je iz tega razvila težka politična bitka in tako naprej. In zelo podobno se dogaja tudi pri aktivaciji 37. člena. Tam imate policijska pooblastila, ki jih preberete, jih je napisanih v zakonu več kot na eni A4 strani. Mi pa tukaj govorimo o štirih zelo nedolžnih preprostih pooblastilih, kot da te lahko vojak usmerja, da te lahko napotuje, da te lahko začasno omejuje in tako naprej. To so taka nedolžna pooblastila, ki pa pripomorejo k temu, da je lahko varovanje južne meje bolj učinkovito. Zaradi tega, ker ni aktiviran zdaj 37. člen, to pomeni, da ima policija več dela, da ima vojska več dela, nekaj, kar bi lahko vojska naredila sama, mora zdaj delati policija, skratka, vsi postopki se podaljšajo. So pa migracije realna nevarnost. Veste, vprašajte ali pa pojdite, jaz večkrat na kolegom pravim, pojdite v Ilirsko Bistrico, kjer vam bodo v občinskem inšpektoratu znali povedati, da so locirali številna mesta, kjer so se zgodili vlomi v ali vikende, stanovanja in tako naprej, kjer so identificirali na en koliko lokacij, kjer so zbrali 12 ton odpadkov za migranti. In ko govori z ljudmi, oni si prisotnosti vojske na meji želijo, ker pravijo, da se počutijo bolj varne. Nekol ne bom pozabil, ko smo hodili ob mejo s predsednikom republike in smo srečali ženičko, ki je bila stara preko 90, red je tako rekla, ne, pošljite nam našo armado, ne jo bo čim več tukaj, zaradi tega, ker je rekla, od takrat, ko je bila slovenska vojska prisotna na meji in ko se je vozila redno mimo njihove hiše, od takrat dalje migracije tam na tistem mestu ni bilo več. In zato si ljudje želijo prisotnosti vojske na meji. Seveda pa nekateri v Ljubljani tega ne razumejo, ker s tem ne živijo, ampak verjemite mi, če bi se odpeljali na teren in se pogovarjali z ljudmi, ki se s tem dnevno soočajo, potem bi v teh stvarih bistveno drugače razmišljali. Zdaj so pa vzeli te nič dolžne, nič krive državljane za talce, zaradi tega, da s tem dokazujejo svoje nasprotovanje vladi. To je zdaj poanta, ker tukaj je potrebna dvotretinska večina in da opozicija lahko kaže svojo moč, pri tej točki nasprotuje vladi. Ampak na koncu pa nastradajo ljudje. Kljub temu
Sva pa z ministrom Hojsom se sestala skupaj še z direktorjem policije in pa načelnikom generalštaba in iščemo vse možne oblike sodelovanja v okviru 37. člena. Skratka, mi zdaj prenavljamo tudi način delovanja, da kolikor je le možnosti v okviru obstoječega zakona, bosta vojska in policija torej učinkovito sodelovali. Gospod Tonin, najlepša hvala za enkrat. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vrneva se čez nekaj trenutkov, ostanite z nama, sledijo kratki oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Dialog. Nocoj gostimo ministra za obrambo, magistra Mateja Tonina. Gospod Tonin, zakon o obrambi, njegova novela, je bila v državnem zboru sprejeta z več kot dvotretinsko večino. Politika, razen nekaj, bom rekel, njenih ekstremnih delov, se je poenotila in začasno uredila status vojakov po 45. letu. Za naše gledalce, kaj ta novela prinaša za vojake, bo njihov status po 45. letu bolj jasen? Vsekakor. Ta zakon prinaša večjo socialno varnost našim vojakom in sicer je bila ureditev doslej takšna, da ko je vojak dopolnil 45 let, se mu je domovina zahvalila za njegovo služenje. Iz tega naslova so imeli vojaki veliko težav, na nek način negotovo prihodnost, kaj po 45. letu. Težave so bili tudi pri pridobivanju kreditov, ker so imeli pogodbo za nedoločen čas. Skratka, vrsto nekih težav. Poleg tega je žal povprečna starost naših vojakov kar precej visoka. Mi imamo povprečno starost v vojski preko 40 let, ker je precej visoka starost. In tudi zato je bil to eden izmed elementov, kako ta poklic naredimo bolj privlačen in sprostimo nekatere napetosti, ki so se oblikovale znotraj sistema. Ta zakon torej omogoča, da vojake, ki dopolnijo 45 let in jih vojska še potrebuje, nadaljujejo službo v vojski, za vse ostale pa zagotovimo nadomestne službe brez razpisa, torej jih prerazporedimo v druge službe po drugih ministrstvih, s čemer pa tudi prenesajo plačne razrede oziroma isto plačo, kot so jo dosegli v vojski. Ker zdaj je bil problem, da ko so zaključili služenje domovini, je potem se prezaposlil v nek drug državni organ in temu je plača dramatično padla, tudi do 10 plačnih razredov, kar je v realnosti tudi več kot 400 evrov. In to se mi zdi absolutno neprimerno, da nekdo, ki je služil domovini, da potem za zahvalo dobi 400 evrov nižjo plačo. To je urejeno. Jaz mislim, da je to bil velik dosežek v teh okoliščinah, ko je politika popolnoma razdaljena, ko so napadi z vseh mogočih strani, dosežiti 65 glasov v parlamentu, jaz to štejem za velik dosežek in sem tukaj tudi izjemno hvaležen poleg koalicije, tudi opozicijskim strankam, socialnim demokratom, pa stranke Alenke Bratušek in pa tudi Slovenski nacionalni stranki, ki so kljub nekaterim kritikam z opozicije in pritiskom prispevali te glasove, zato da smo lahko uredili status vojakov. Na nek način je ta zakon simbolno razdelil opozicijo na nekoliko bolj državotvorno in na tisti politikanski del opozicije. No, zanimivo, spet ta ista opozicijska stranka, torej Levica, ki sva jo omenjala že na začetku oddaje, vas je obtožila kadrovske korupcije oziroma bodočega omogočanja kadrovske korupcije. Slišali smo žal tudi zmerljivke s fašisti in kolaboranti na tej seji. Zdaj, moje vprašanje je dvoslojno. Prvič, kako odgovarjate na te očitke o omogočanju kadrovske korupcije, če zdaj bo pa politika povedala, koga še rabimo, pa koga ne, ne? In pa drugič, kot krščansko-demokratska stranka, se vam res zdi, da sodelujete v neki fašistični vladi, karkoli naj bi že to pomenilo, ker vedno poslušamo, bom rekel, na tisti bolj liberalni strani, pa rečem Twitterja, Facebooka in politike, da ta vlada nikoli ne mora biti fašistična, dokler je v njej Nova Slovenija. Pogleva realno oceno pa realno sliko. Ne? Če bi te obtožbe dejansko držale, potem neverjetno v medijih ne bi bilo prilitega tok kritičnega črnila, tok nekih napadov glede te vlade, kot jih je sedaj. Jaz ne poznam nobene druge slovenske vlade, da bi delovala v tako negativno nastrojenem medijskem okolju, kot deluje trenutna vlada. In danes v Sloveniji praktično
vsakdo lahko piše, riše, govori, kar hoče in očitati potem, da imamo neko fašistično ali nekakšno vlado, je absolutno smešno in nesprejemljivo. In lahko seveda tudi pomirim, dokler bo Nova Slovenija v tej vladi, se ljudem tega ni potrebno bati in tudi mi v kakršnikoli tovrstni vladi nikoli ne bi sodelovali. Je pa ta vlada učinkovita, dela dobro, to marsikoga moti. Jaz mislim, da se zdaj pritisk veča tudi zaradi tega, ker je v igri teh 12 milijard evrov evropskega denarja. Ne nazadne gre tudi za vprašanje, kdo bo ta denar delil, kam bo šel ta denar, kakšne bodo investicije in projekti. Tako da tukaj mislim, da je potrebno iskati srž vseh napadov. Je pa Levica maksimalno radikalizirana poslanska skupina. Jaz ves čas pozarjam naše poslance, da se ne sme zgoditi leto 30 v Nemčiji, ko je glasna manjšina terorizirala vse. Ker nekateri so se že sprijaznili s tem na vse izpade, na vse provokacije strani Levice in če bomo to dovolili, da bo na nek način postal standard, potem je to grožnja za demokracijo. Zato jaz sam, čeprav mi moji PR svetovalci odsvetujejo, da se spopadam tudi besedno za Levico, to vendar le počnem, ker se mi zdi to pomembno za demokracijo. Če poslanci Levice govorijo o lažeh, je to potrebno povedati neizprostno in takoj. Čeprav morda bi kdo rekel, da se ministru ne pritiče, da se besedno spopada s poslanci Levice, ampak se mi zdi za voljo demokracije to pomembno. Glede vašega osnovnega vprašanja, glede kadrovske korupcije, mislim, to je pa še ena, kako že kot demokratični socializem, a ne, še ena nesmiselna cvetka. In sicer, da bo zdaj politika odločala o tem, kateri vojaki bodo nadaljevali svojo kariero vojski in kateri ne. To seveda ni res. Stroka bo o tem odločala. V zakonu piše, da bo načelnik generalštaba Slovenske vojske tisti, ki bo predlagal, kateri specialisti zaradi njihovega znanja in kateri vojaki zaradi deficitarnosti na njihovih formacijah bodo nadaljevali kariero vojski tudi po 45. letu. To bo predlagal načelnik generalštaba, ki je stroka na tem področju. Minister bo svojim podpisom to stvar zgolj še potrdil. Zakaj pa to ne delamo za vse, tako kot je želela Levica? Zaradi tega, ker si pa vendarle želimo mi mlade vojske, mi si želimo mladih vojakov in so razlike med posameznimi vojaki seveda tudi nekje očitne. Nekdo je po 45. letu popolnoma fit, da upravlja vojaško službo še naprej, nekdo ni. In te okoliščine in te stvari je potrebno upoštevati. Ampak bistveni element, ki ga pa popolnoma spregledajo, je pa ta, da pa mi kljub vsemu, popolnoma vsem zagotavljamo socialno varnost. Torej, tudi tisti, ki ne bodo nadaljevali svoje kariere v vojski, jim bomo priskrbeli ustrezne službe za isto plačo. To pa je zagotovljena socialna varnost vsem. Prehaja bolj proti koncu oddaje, tako da morda naslednje vprašanje nekako lahko rečem, da sporno je bilo že večkrat izpostavljeno v preteklosti. Zdaj, to vrstnega zakona sicer še ni na mizi, o njem se niti ne šepeta, pa vendar poklic vojaka se v marsičem močno razlikuje, recimo od poklica uradnika na ministrstvu. Ne? Pa tukaj ne govorimo o tem, da je neko delo manj vredno ali drugo bolj, ampak različno. Ne? Pa vendar tako vojak kot uradnik oba obstajata znotraj plačnega sistema javnega sektorja. Ali obstaja volja, politična volja, da bi vojake umaknili iz plačnega sistema javnih uslužbencev in bi jih vrednotili, njihovo delo vrednotili ločeno znotraj sistema vojske, kot velja za večino oboroženih sil po svetu? Da. Mi smo imeli pred kratkim, mislim, da prejšnji teden je predsednik vlade sklical poseben sestank v zvezi z enotnim plačnim sistemom v javnem sektorju, ker smo na podlagi neke analize ugotovili, da ta obstaja zgolj še na papirju, da z raznimi stavkovnimi sporazumi in drugimi posebnostmi in dodatki se je ta enotni plačni sistem popolnoma izrodil. Poleg tega je tudi nesmiselno, da nekoga, ki je v vojski, primera z nekom, ki je uradnik na občini ali pa v upravni enoti, stvari so enostavno medsebojno neprimerljive. Zato je politična odločitev in tudi politična volja,
da preoblikujemo ta enoten plačni sistem v več različnih plačnih sistemov, ki bodo med seboj bolj primerljivi in tudi bolj smiselni. Konkretno recimo govorim plačni sistem morda za vojake, policiste, na drugi strani plačni sistem za zdravnike, potem za šolnike, za vse uslužbence na ministrstvih, občinah, upravnih enotah. Skratka, da se naredi več skupin plačnih razredov, kjer se lahko te posebnosti upoštevajo. Veste, jaz danes podpisujem številne poravnave, ko nas vojaki tožijo, ker jim ne moramo omogočiti na misijah dnevnega počitka, tako kot ne bi ga nekemu drugemu uradniku v Sloveniji. Zato pravim, da vojaki ne sodijo v enotni plačni sistem. Mi smo imeli že v teh dneh tudi poseben posvet na Ministrstvu za obrambo, ker razmišljamo v smeri, da se vojska izloči iz tega plačnega sistema in te posebnosti, ki jih ima, tudi na ustrezen način uredi. Je pa tukaj zelo en pomemben dodatek oziroma poanta. Vse se mora delati ob enaki masi plač. Torej, toliko kot pa vojski danes namenjamo za plače, bomo tudi v prihodnje, seveda ob istem številu zaposlenih, s tem, da bomo pa plačna razmerja in pa posebnosti uredili na poseben drugačen način. To je poanta. Ker če bi pa odprli pot, da lahko en sistem tekmuje proti drugemu, potem je pa to neobvladljiva vojna, ko bodo recimo šolnike tekmovali proti zdravnikom, zdravniki proti vojakom. Skratka, zato pa govorimo, smo zato kot vlada, da masa plač ostane ista, a znotraj tega pa dajmo stvari bolj smiselno in bolj racionalno urediti. Gospod minister, za konec, obramba bo pod vašim vodstvom očitno dobila to, kar je bilo leta dolgovano. Prav tako močno delate na akciji privabljanja mladih za poklic vojaka. Moje zadnje vprašanje bi bilo, v koliko letih menite, da lahko popolnimo vojaške vrste? Kako številčno vojsko bi morali imeti po vašem mnenju? Koliko časa do recimo srednje bataljonske bojne skupine? Se pravi, koliko časa date na voljo, recimo vam ali pa morda naslednjemu ali pa istemu ministru za obrambo, če se bo tako izteklo na volitvah, da slovensko vojsko spravi v nek okvir, kjer bo dobro pripravljena, dobro opremljena in tudi motivirana. In pa pomlajena. Najprej hvala lepa za te vaše lepe misli. Sem vesel, če kdo opazi to, da se res trudimo in premikamo stvari naprej. In jaz mislim, da imamo že neke rezultate. Ne? Če primerjam jaz leto 2019-2018 z letom 2020, potem lahko rečem, da smo v preteklih letih v enem letu izgubili tudi po 300 vojakov. Tudi po 300 vojakov. Se pravi, je bilo število tistih, ki so prišli, število tistih, ki so šli za 300 razlika. Trenutno smo na številki minus 20. Torej, da jih je prišlo 120, odšlo preko 120, 130 jih je prišlo, odšlo jih je 150, tam nekje okrog 20 se giblje ta razlika. Jaz verjamem, da lahko do konca leta mi to številko iz rdeče spravimo v zeleno. Kar pomeni, da nam je na nek način uspelo obrniti ta negativen kadrovski trend, da več ljudi iz vojske odide, kot pa pride. To je šele začetek. Mi si seveda želimo, da bi mladi videli ta poklic kot izjemno dober, ker lahko imajo zelo dinamično službo, veliko stvari v življenju vidijo, spoznajo se, veliko novega naučijo. Tudi zato zdaj intenzivno prenavljamo prostovoljno služenje vojaškega roka. Mi bi radi naredili vse, da bi bilo prostovoljcev toliko, da ne bi bila potrebna uvedba obveznega služenja vojaškega roka. Zato zaenkrat prenavljamo prostovoljno služenje na način, da mladi ne bodo izgubili letnika torej na faksu. Predvideno je tako, da bodo mladi začeli s prostovoljnim služenjem julija, avgusta do sredi septembra, 2,5 meseca. V tem času bodo brezplačno opravili vozniški izpit, ker je pomemben strošek za starše in tudi za mlade. Se naučili tudi veliko drugih življenjskih veščin, kot je prva pomoč, gasilske veščine, preživetje v naravi in bodo za to prostovoljno služenje dobili tudi denarno nagrado. Jaz vsakmo pravim, mladi, če ste malo taki, da vas zanima dinamično življenje in pa nekoliko bolj atraktivno,
potem je to prostovoljno služenje kot naročeno za vas, ker boste poletje preživeli v zanimivem okolju, zraven zaslužili in pa še upravili vozniški izpit. Težko boste v neki poletni službi dosegli več, kot boste tukaj pri prostovoljnem služenju vojaškega roka. Tako da stvari gredo na bolje, seveda pa vsako stvar terja svoj čas. Jaz sem, kar se tega tiče, optimističen in verjamem, da nam bo uspelo. Gospod minister, najlepša hvala za vaš čas in hvala, ker ste bili nocoj moj gost. Prosim. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. Mladi gledalci med vami, če želite, pripravljajo se zanimive rešitve, tako da, če boste v prihodnosti, ko bo to sprejeto, imeli kakšno poletje za to, da se naučite vseh živih možnih veščin, da opravite vozniški izpit in pa da konec koncev, kdo od nas pa ni sanjal, da bo nekoč vojak, sedaj bo to dejansko možno. Vojska je sistem, ki v tej Sloveniji mora nekaj pomeniti in sedaj končno premikamo stvari tja, kjer bi morale biti. Hvala za vašo pozornost, lep večer.